Živijo, jaz sem Mark in danes gremo Enduro z Audijem RS3. Zdaj, ni nobena skrivnost, da se mi dopadajo avtomobili stare šole in na prvi pogled bi mi mogla tale RS3 precej v nos. Se pravi ESP, Haldex štirikolesen pogon, DSG menjalnik, desetine modulov in računalnikov. Na prvo roko ni na tem avtomobilu ničesar, kar bi lahko označili kot stara šola. Seveda, sodoben športen avtomobil je nemogoče narediti tako elementarno, kot se ga je dalo včasih. Vsem so znani trendi, ki jim sledijo proizvajalci. Se pravi, zmanjšanje emisij, stroge varnostne norme, avtomobili postajajo vedno večji in težji. Na vrhu vsega tega imamo še asistenčne sisteme za varnost in udobje voznika, ki me po resnici povedano zanimajo manj kot kar setveni koledar za lansko leto. Audi potencialnim kupcem od nekdaj piha na dušo zelo smiselnimi in prijetnimi vetriči, kot so dirigent zmogljivosti, markanten videz in intenzivno doživetje zvoka. Ko je torej prišel čas za odgovor konkurenci v obliki Mercedesa A45 AMG, je bilo iz Audijeve strani pričakovati smiselno, dobro umerjeno klofuto. V popolnoma neingolštatskem slogu pa so od sebe spustili zemljotresni šamar v obliki 2,5-litrskega petvaljnega motorja s 400 konjskimi močmi. A45 AMG ima lahko vse konje na tem svetu, lahko ima slona, ki pleše na pokrovu ventilov, ampak ne bo pomagal. Prizor petcilindrca po odprtju pokrova motorja bo vedno bolj vzburjajoč kot pa en protestantski štiricilindrc. In tukaj vas čakam s svojo prvo točko stare šole. Audi je bil prvi avtomobilski proizvajalec, ki je v svoje modele vpeljal petcilindrski motor. Petak je bil v tistih časih popolna noviteta. Nobenemu proizvajalcu ni uspelo premagati izzivov pri konfiguraciji uplinjačev, tako da so se linijski petaki pojavili šele z začetkom vbrizga goriva. Laično lahko rečemo, da je prednost linijskega petaka kompaktnost, kar nam omogoča, da motor namestimo transverzno, kot v primeru naše RS3, kar bi bilo nemogoče z linijskim šestakom. Vgradnja takšnega motorja je močno proti vetru prej omenjenih emisijskih standardov, obenem pa tudi poklon Audijevi dirkalni dediščini. Moja druga točka je sledeča. Poglejte simpatično velikost. Se pravi, avtomobili rastejo iz leta v leto in če pogledamo novo Audi A4, oziroma zdaj A5, bo kmalu raztegnila svoj prenapet trebuh do gabarit 2 generaciji stare A6. Tretja točka te starejše šole postane očitna, ko začneš opazovati kabino. Se pravi, pozdravite ta dva
minimalistična zračnika, tudi lepo urejena, ne preveč upadljiva konzola spodaj, celo notranjost je vrhunsko skupaj sestavljena. In pa moj najljubši feature, moja najljubša lastnost, ta ekranček, ki se skrije ob tem, pač takrat, ko si ga želiš, da je skrit. Nekako se mi zdi, da je to zelo pogosto precej moteč element pri sodobnih vozilih. Pač to, da te ekran skozi bolšči v glavo, tam ti nekaj sporoča, nočeš vedeti. Če ti športno voziš avto, hočeš gledati cesto in v tem nekem perifernem videu hočeš imeti čim več miru. In da si lahko umakneš vse te moteče elemente, da imaš lahko neupadljivo kabino, je stvar, ki ti pride močno prav, ko začneš športno voziti. Zaradi tega, ker dohajati tega 500 konjskega petaka, se pravi pred mapo original 400, po mapi 500, pač to je nekaj, kar te prevzame v celoti. Ok, boste rekli, DSG menjalnik skrbi zate, ok, ESP, ok, Haldex, ne, pač nima veze. Ta avto ni sterilen. Pač, ko enkrat poženeš tega petaka, to je strah, mislim, to je ta zvok, ki ti ga pusti zraven, enostavno obnemiš. Nimaš misli za nek glup ekran tle pred sabo, enostavno v onem trenutku imaš občutek, kakor da je ta petak pri tebi v naročju, kakor da poje do čez 7000 obratov. Mislim, to je lastnost tega avtomobila, ki ga naredi neprimerljivega s kjerkoli CLA45, s kjerkoli Golf R, karkoli. Mogoče je hitrost podobna, ampak emocija, ki jo dobiš iz tega avta, je pa pač enostavno na drugem nivoju. Hitrost je nepojemljiva, ampak spredi imaš v bistvu 8 batne zavore. 8 batne. Ta avto ima več batov v eni sprednji čeljusti, kakor moj avto na vseh 4. In ko se uležeš na to veliko čeljust, enostavno dobiš toliko samozavesti. Tle so še pletene cevi, pa neko zavorno olje oziroma nek Dodge 4 dirkalen. To imaš občutek, kakor da je nekdo za tabo spustil sidro in enostavno samozavest, ki ti je neverjetno. Ja, mislim, zanimivo je tudi to, koliko znamke ostajajo zveste neki svoji zapuščini ali pa recimo slogu. Jaz sem prepričan, da so nam vsem znani posnetki iz grupe B, naprimer Audi Quattro je kako tam raztrgava progo, se pravi na šodru, na blatu, pošrek, čez asfaltne sekcije, pa definitivno z nosom naprej, oziroma da avtomobil rine z nosom. To so očitki, ki se valijo na Audi RS modele že leta in leta in enostavno dejstvo je, da rit od RS modela nikoli ne bo toliko razbijaška kot naprimer v BMW M avtu. Z optiko pa s podvozjem lahko ti do ogromne mere nastaviš ravnovesje avtomobila. In pač optika Aibach Racing vzmeti, ki so na tem avtu, so vozniške karakteristike spedenale v piko. Nikoli pa ne bo ta avto z ritjo pometel tako, kot bi naprimer BMW M. Ampak v bistvu to se vse poveže noter v slog avtomobila. Se pravi, celotna filozofija tukaj je drugačna. Se pravi, tukaj je v bistvu želja, da vsakič, ko ti želiš 500 konjev na cesto, 500 konjev je na cesti. Pač ne boš v drevesu. Ok, mogoče skozi ovinke malenkost včasih čakaš spreden konc, ampak... Za zaključek se ustavimo še na poslednji točki stare šole, karoserijski obliki. Limuzina je bivša ljubljenka avtomobilskih proizvajalcev, pri kupcih pa je že leta vztrajno pada priljubljenost. RS3 v tej karoserijski izvedbi je poklon elegantnejši dobi avtomobilizma, v kateri je tako po merah kot po obliki veljal nekakšen zlati rez. Za razliko od rejenih, tolstih, glomaznih mestno-terenskih krot, ki se v današnji dobi prodajajo za med. Da ne bom predolg,
zaključimo posnetek še s pogovorom z lastnikom Maticem. Čak, kar se predelav tiče, imaš tle gor. Kaj je gor? Motor, se pravi downpipe, 200-celičen, malo bolj pretočna zadeva, plus vložen tale pravi filter je, kar je čisto dovolj, pa mapa, okoli 500 konjev. Pol podvozje je sway bar, anti-roll bar, kakorkoli, v zadnji gor, Aibach Racing vzmeti, pa optika, to je podvozje, malo bolj agresivno, sprav, da se bolj nos noter rine, pa kaj je še narejen. Tele brake line, pleteni. Ja, se pravi, pletene cevi, zavoren ole, pa malo bolj high performance diski, pa ploščice. Ampak anti-roll bar, Ja. ti si ga v zadnji dodal ali odebelil ali kaj si? V zadnji je debelejši, Aha, ok. ne vem koliko je točno, ampak je dosti opazna zadeva. Kar se tiče mapiranja, komu zaupaš avto? Ja, po priporočilih sem šel do GT Performance, Uroš Medved. Okej. On je bil še najbolj tak, kar se tega tiče, da je razložil stvari, kaj se dogaja, res je dal trud, se mi zdi, noter v avto, sva zlogirala ga večkrat, preveril je večkrat avto, tako da pri njemu se naredi, pa tudi tako dosti konzervativno mapira, ne. Ni pač ono, dodaj boost, pa kar bo, ampak pač gleda, kaj se dogaja. Ga je odprl, mislim, da je na 6 bara, nekaj bom povedal točno, ampak ja, okoli 500 konjev vam plune. Se pravi, engine code, mislim, oznaka motorja tukaj je DAZA. Daza, legendarna Daza. Ja, to je zadnja generacija pred tem, ko so začeli v audiju tlačiti gor OPF filtre. Zaradi tega je tudi malo bolj tak zvok živahen. Ker tu v bistvu brez sound boosterjev ima tak brutalen zvok. To je čist brez vsega, ni še ta generacija, ki so pol začeli vse čez zvočnike noter tišati. In je to vse natural. Je pa tudi res, da je Audi Sport exhaust gor, tako da mogoče zaradi tega pa downpipe nekaj naredi, tako da zaradi tega je tak zvok. Ne. Se pravi, kar se dirkališč tiče, si bil na kakšnem dirkališču? Ja, letos smo bili na Nürburgringu, sicer samo 3 kroge sem naredil, ker je bil ta Car Freitag, ki je bila gužva nerealna, si čakal na krog po 1 uro, da si šel dol z dirkališča, tudi če mogoče več. Pa tudi tako dosti neizprostno je bilo zabremzano, se je šlo veliko ploščice, tako da sem bil samo zaenkrat na Nürburgringu, mogoče še kdaj kaj, ne vem. Pa ti je tako huda proga ali? Ja, pač itak, to je kar guys dream, ne. Ampak tle imaš v bistvu ti Brembo Racing diske, pa Pagid, Neferodo. Ploščice so PBS. Aha, ok. To je angleška firma, taka malo bolj, zdaj si slišal, kako se oglašajo, tako da je Ampak predtem si imel kakšne probleme z zavorami ali si samo preventivno za vožnjo? Prvo je bilo to, da so bile zdravljene, druga zadeva je pa tudi, da sem večkrat imel mehak pedal, no, po par minutah dinamične vožnje, tako da je upgrade tukaj nujno potreben, sploh zaradi tega, ker res tudi sam si čutil brake bias ful na spredje. Ja, ampak čeljust je pa originalna. Čeljust je originalna. In je 8-batna, ogromna. 8-batna čeljust, pa 372 mm diski. To je res ogromen disk, ogromna čeljust. Zanimivo, da navkljub temu še vseeno rabijo stock diski pa ploščice upgrade, da se stvar res v redu pele. Navkljub velikosti, ja veš, že iz osnove. Spet ni najlažje avto, ne, tona pa pol. Skoraj tono 600, pa če sta dva noter, pa se voziš nekaj časa, pa ne šparaš avto, ja. Vse je čutno. Ampak te DAZA motori so načeloma tudi nekako izmed najbolj hvaležnih za navijati, ne? Kaj pol kasneje si imel DNVA ali kako? Kasnejše te kode motorjev so pol DNVA, zdaj DNVB pri teh 8Y modelih od RS3. Načeloma je grobo ostal enak motor, sam DAZA je nekako najbolj zaželena glih zaradi tega, ker imaš ti stock avto in daš gor downpipe mapo in imaš 500 konjev, ne, pač zato je. Pa res so bulletproof motorji, no. Pač vse drugo bo odpovedal, prej bo motor. Zaradi tega je najbolj zaželena zadeva. Pred pa po optiki si opazil kakšno razliko? Ja, mislim,
pričakoval sem ta Audi Stir, ko sem kupoval avto, ker je vsem pač forumi, vse posod se to piše. Ni bilo toliko grozen, ampak po optiki pa svoj bar pa res naredita pač ful razlike. No, pač res zaenkrat še nisem čutil nekega overstira, pa ni bil avto malokrat na limitu. Ne, a imaš ti DSG, kjer je mapiran? Ja. Aha, to pride skupaj z motorno mapo. Ja, to pa pol mapirajo, predvsem, ne me zdaj za 100% imeti, ampak mislim, da se nekaj igrajo s pritiskom na sklopke. Da lahko drsi, polka je večji navor, večja moč, da lahko drsijo sklopke, pa se s tem igrajo. Predvsem dejansko se tudi čuti, koliko je bolj, kako bi temu rekel, gladek, smooth menjalnik. Vse tudi s tem poigrajo pol tunerje. Koliko je pa Haldex tukaj občutljiv, naprimer na kakšne launch kontrole pa tako? Ne vem, iskreno po teh forumih, predvsem Američani, Angleži so ful nori za tole platformo. To delajo Audi, ne vem, po 300, 400, 500 launch kontrolov, pa pač vsi zmapirani, pa pač drži. Je treba na neki točki pol najbrž sklopke menjati, kar je najcenejši servis, ampak ja, načeloma zdržijo. Pogoni pa to so kar robustni. Nisem še videl, slišal, prebral karkoli, da bi komu kaj odletel. Motorno je v bistvu ta Daza, to si dobil samo v tem avtu ali še v kakšnem drugem? Daza je bila tudi v TTRS-u. To je pa to, mislim, da. Se pravi, še vsem precej na nek način redka mašina, ne? Oziroma mogoče celo v RSQ3, ampak ne, to ni bila Daza, ne? To je bila pa pol po moje. To pa ne vem, mogoče je bila DNV, ne vem, nisem prepričan. Mislim, ja, je redka mašina, pa tudi vidiš pol, ko ljudje iščejo, da bi karkoli delali predelave gor dol, je pač Daza motor, če že od 5 cilindrov najbolj zaželjen, ne. A imaš kakšno slovensko cesto, ki ti je vozniško najbližji? Ali pa kaj največkrat greš voziti? Rakitna je predvsem zato, ker je še zmeraj dosti odprta, ni glih lahek avto, za nekih zaprtih ovinki meta, Rakitna pa se mi zdi glih prav odprta, pa tudi neke take full hitrosti niso, da bi se lahko človek v kakšen kandelaber ali pa kaj tazga objel. Ja, nice. Še kaj. Matic, najlepša hvala za ta dan. To je bila izjemna izkušnja. Z veseljem. Mi se pa vidimo v naslednji epizodi. Ajde, čau.